Lepo pozdravljeni. Maja, hočeš odločiti? Naši novinarski konferenci Računskega sodišča Republike Slovenije. Kot ste že izvedeli, bomo danes predstavili revizijsko poročilo o obvladovanju denarnih tokov skupine HSE zaradi investicij Blok 6 v obdobju od 1.1.2012 do 31.12.2014. Z vami bodo predsednik Računskega sodišča, Tomaž Vesel, njegov drugi namestnik, Samo Jereb, vrhovna državna revizorka, magistrica Maja Bilbija, ter njen namestnik, magister Pero Milutinovič. In zdaj predajam besedo kar predsednikom. Hvala lepa, dober dan. Hvala za vašo udeležbo. Pri predstavitvi revizijskega poročila obvladovanja denarnih tokov skupine HSE in sicer zaradi investicije v blok 6. Najprej, kdo so bili revidiranci in morda zakaj v tem revizijskem poročilu? Revidirali smo poslovanje holdinga slovenskih elektrarn, torej družbe elektrarne, družbe HSE, poleg tega pa tudi agencije za upravljanje kapitalskih naložb do 28.12.2012 ter na to slovenske odškodninske družbe oziroma slovenskega državnega holdinga, vse v povezavi z izvedbo te investicije v TEŠ6. Zakaj? Da preverimo način izvajanja tako imenovanih lastninskih upravičenj, ki pa so natančno seveda jasno povezane z izvajanjem funkcije nadzora, ki je pri tej investiciji ključnega pomena. Cilj revizije je torej bil izrek mnenja o učinkovitosti obvladovanja denarnih tokov skupine HSE zaradi izvedbe investicije v blok 6. Torej ni bil cilj revizije izrek mnenja o pravilnosti poslovanja, sicer bi Računsko sodišče izrekalo takšno ali drugačno mnenje, morda negativno, temveč je bil cilj postaviti mnenje o učinkovitosti obvladovanje tega denarnega toka. Mnenje podajamo pisno, je javno dostopno in sicer menimo, da vsi akterji omenjeni niso bili učinkoviti pri obvladovanju te investicije in posledice tudi denarnega toka skupine HSE zaradi te investicije. Zakaj, morda uvodoma, zakaj je TEŠ6 pomemben in v kakšen kontekst ga velja postaviti? Torej investicijo v TEŠ6, pa sam TEŠ seveda tudi. Zaradi tega, ker je investicija v TEŠ6, blok 6, predstavlja največjo slovensko energetsko investicijo, pri čemer pa je do te investicije pomembno izpostavljena Republika Slovenija neposredno, saj gre za najem dolgoročnega posojila, za katerega je Republika Slovenija dala poroštvo, v vrednosti 440 milijonov evrov. Hkrati pa je Republika Slovenija 100-odstotni lastnik družbe HSE, ki pa je 100-odstotni lastnik investitorja, to je družbe TEŠ in kar je tudi pomembno, družbe Premogovnik Velenje. To investicijo je potrebno postaviti tudi v en drug kontekst in sicer glede na stanje naše slovenske energetske infrastrukture, primerljive z termoelektrarno Šoštanj. Namreč, v ključni energetski objekti, ki trenutno delujejo v Republiki Sloveniji, so bili zgrajeni v 70. oziroma 80. letih. Iz tega obdobja so tako TEŠ, torej bloka 4-5, kot nuklearna elektrarna v Krškem, 400-kilovoltno omrežje Slovenije, ki je pomembno, termoelektrarna Brestanica in TET. Ti objekti so seveda ustrezali tehničnim parametrom tistega časa. Ob koncu in se njihova doba ekonomske upravičenosti oziroma eksploatacije počasi izteka, ob koncu tega in v naslednjem desetletju, kar je pomembno glede na stanje javnih financ v Republiki Sloveniji, pa se bo iztekla tudi njihova tehnična doba uporabnosti. Zaradi tega je izjemnega pomena, kakšna je naša investicijska sposobnost, govorimo o slovenskem energetskem sistemu, za prenovo teh objektov ali morebitno izgradno drugih objektov, tudi v razmerju do diskusij v zvezi z izgradno drugega bloka, recimo nuklearke v Krškem. Sama termoelektrarna proizvede poprečno tretjino električne energije v Republiki Sloveniji, v kriznih obdobjih ali v teh obdobjih večjih potreb, pa tudi do polovico porabe v Republiki Sloveniji, torej gre za nedvomno
strateški infrastrukturni objekt v Republiki Sloveniji. Pomemben podatek, ki je seveda ključno povezan s to investicijo, pa je tudi to, da je za omenjeno letno proizvodno električne in toplotne energije porabi med 3,5 in 4,2 milijona ton premoga, in sicer premoga iz bližnjega premogovnika Velenje. To, da je v neposredni soseščini premogovnik Velenje, je seveda razlog za lokacijo te termoelektrarne, pa tudi pomemben faktor pri izvedbi same investicije in tudi pomembno vpliva, kolikor bomo kasneje videli, na denarni tok in poslovne zide te skupine. Zakaj revizijo na HSE-ju in ne revizijo na v Tešu? Iz naslednjih razlogov, ki bi jih želel zelo natančno razložiti, da bo javnosti jasno, predvsem iz nekaj ključnih razlogov. Prvi je, da je računsko sodišče prejelo svoje nedvomne pristojnosti revidirati hčerinske družbe, družb, ki so v neposrednji državni lasti, šele s spremembo zakona o slovenskem državnem holdingu, sicer na naše dolgoletno ustrajanje, moralo je priti do investicije v T6 in zadrege slovenske politike, da smo to pristojnost dobili, relativno pozno, šele v letu 2014. Na to smo v sodelovanju z organi pregona, s katerimi odlično sodelujemo in si izmenjujemo informacije, tudi o tem projektu, smo ocenili, da lahko v danem trenutku, v drugi polovici prejšnjega leta in letos, največ prispevamo k njihovem delu na ta način, da razjasnimo vlogo teh družb, o katerih govorimo danes, pri vodenju te investicije, razlogih za to investicijo in ne nazadnje tudi posledicah te investicije skozi ekonomske ocene, ki bi njim pomagale pri presoji motivov, če lahko tako rečem, za izvajanje te investicije. In moram reči, da se je na takšen predlog nam zdel zelo smiseln, tudi sami smo o tem razmišljali, zato je to en bistvenih razlogov za uvedbo te revizije. Obenem pa smo celotno revizijsko poročilo, seveda neoznačeno s poslovno skrivnostjo, že odstopili policiji in tožilstvu, tako kot je pač ta naš dogovor. Namreč, v letu 2014 je bil izrazit problem, torej problematična izvedba investicije se je počasi zaključevala, problem pa se je selil v način upravljanja Teša in posledično, neposredno, v način upravljanja holdinga Slovenske elektrarne in celotne skupine HSE, ki pa bi morala izvajati investicijske dejavnosti predvsem na hidroelektrarnah in nekaterih drugih elementih slovenskega energetskega sistema. Informacije, ki smo jih imeli, so nakazovale, da bo problematika poslovanja in denarnega toka te skupine zelo problematično, zato smo se odločili za to revizijo. Družbe v okviru holdinga Slovenske elektrarne že poslujejo z negativnim poslovnim izidom, tako da smo definitivno prepričani, da je bila ta naša odločitev razumna in pravilna, da smo najprej se lotili te revizije. Obenem pa vas obveščam, da je računsko sodišče že izdalo sklep o uvedbi revizije za družbo Premogovnik Velenje, kot hčerinsko družbo HSE, zaradi preveritve okoliščen pri določenju cene premoga, ki je seveda ena ključni komponent za investicijo v T6, obenem pa tudi zaradi tega, ker želimo preveriti, kakšni so izvedeni ukrepi optimizacije poslovanja družbe Premogovnik Velenje, predvsem v smeri, kaj je z morebitnim nepotrebnim poslovnim premoženjem, kaj je z nepotrebnimi poslovnimi stroški, kaj je pravzaprav z tehničnimi rešitvami dobave, transporta in ostalih okoliščinah, ki pa seveda ključno vplivajo na poslovanje Teša in kot kasneje tudi skupine HSE. S to revizijo praktično pričenjamo v nekaj dneh, ko začnejo pač teči revizijski postopki. Ko končamo še s to revizijo, ki jo bomo seveda javno predstavili, v koliko upam, da ne bo spet prišlo do ekstenzivne uporabe poslovne skrivnosti,
pa menimo, da bo skupaj z izsledki organov pregona vendarle podana neka celovita slika o izvedbi te investicije. Namreč menimo, da je kar veliko odgovorov mogoče poiskati v premogovniku Velenje in to bomo seveda naredili. Namen revizije je bil se popravljalnimi ukrepi, ki pa so seveda javnosti dostopni, preprosto prisiliti upravljavce tega pomembnega slovenskega državnega premoženja, da sprejmejo nekatere ključne odločitve, ki vam jih bomo predstavili v nadaljevanju. In prepričani smo, da bo od tega poročila Računskega sodišča naprej si vendarle ne bo mogoče zatiskati oči pred tem, da je treba sprejeti neke odločitve, ki bojo morda lahko tudi boleče, vendar bojo na dolgi rok po našem mnenju lahko koristne. Žal pa, in to moram res večkrat podariti besedo žal, pa je zaradi odločitve generalnega direktorja Holdinga Slovenske elektrarne, so slovenski davkoplačevalci prikrajšani za jasno sliko o okoliščinah tako vodene investicije kot predvsem posledic te investicije. Namreč na 170 straneh razlag in stališč Računskega sodišča z natančnimi podatki in sklepi, ki jih Računsko sodišče podaja, javnosti žal ni dostopna. Namreč, po našem mnenju gre tukaj za zlorabo možnosti in pravice, ki ima revidiranc, da označi določene podatke kot poslovna skrivnost. Iz tega razloga, ali kot posledica tega, naše revizijsko poročilo dostopno slovenskemu davkoplačevalcu ali pa bolje rečeno uporabniku električne energije, zakaj? Zaradi tak, ker lahko uporabnik električne energije verjetno sanira nekaj neracionalnih potez slovenskega elektroenergetskega sistema, je posledica ta, da je naše poročilo za davkoplačevalca izgleda takole. Ne črno zato, ker je tako žalostno, temveč črno zato, ker so prikriti ključni podatki, ki bi osvetlili, vendarle osvetlili razmere, ki so bile ob sklepanju tega posla za te investicije, toliko bolj pa o posledicah te investicije, ki niso zanemarljive. Računsko sodišče žal tu nima veliko izbere. Po zakonu o Računskem sodišču smo namreč dolžni hraniti oziroma varovati poslovne skrivnosti. To tudi striktno delamo, kljub temu, da dvomimo o ustreznosti te odločitve generalnega direktorja, saj v tem obsegu namreč menimo, da je tu res prišlo do zlorabe tega instituta. Zakaj? Zaradi tega, ker so kar nekaj podatki že tako Holding Slovenske elektrarne kot resorno ministrstvo v preteklosti in državni zbor že predstavili v javnosti. Govorimo o podatkih o trenutni vrednosti investicije, o nekaterih podatkih iz noveliranih investicijskih programov in tako naprej, so bili že predstavljeni javnosti, pa so zdaj tukaj vključeni kot poslovne skrivnosti, kljub temu, da je Računsko sodišče tudi pisno večkrat pozvalo, naj se te oznake umaknejo, vendar do tega praktično ni prišlo. Takšno prakso je Računsko sodišče v zadnjem času zaznala tudi pri družbi za upravljanje terjatev bank, vendar ne v takšnem obsegu, kot se je to zgodilo tukaj. Zato bi izkoristil to priložnost in javno pozval vodstvo HSE-ja, da te oznake v največjem delu umakne. Oseb mislimo, da tudi če bi se umaknili v celoti, da je to vendarle v interesu javnosti in da ne vsebuje takšnih podatkov, ki bi še bolj omajale konkurenčni položaj ali pa da bi s tem nastala neka občutna škoda. Kakorkoli že, to nas seveda postavilo v nek poseben izziv, kako predstaviti sledke revizijskega poročila, bomo pač poskušali morda brez nekih argumentacij, morda nam boste lahko nekoliko bolj verjeli na besede, definitivno pa so argumenti govorijo tudi nekateri sami zase. Upam pa, da bo do teh razkritij, teh skrivnosti prišlo, če ne drugače pri razpravi v državnem zboru, kaj te državni zbor pa vendarle prejme takšno verzijo
kot so jo tudi prejeli revidiranci, na katere se pač velja obrniti ali jo velja pridobiti. Žal pa uporabnik do tega ne more priti. Paradoksalno, z našim revizijskim poročilom se, dokler se ne umaknejo znake poslovne skrivnosti, ne more seznaniti niti resorni minister, ki bo seveda moral verjetno kar participirati na izvedbi določenih popravljalnih ukrepov, saj kot posledica, niti recimo predsednik vlade v tem trenutku. Poglejmo si uvodoma, kako so bili izpolnjeni pogoji po tako imenovanem zakonu o poroštvu Republike Slovenije za T6, če nekoliko poenostavim naslov tega zakona. Zakon je bil sprejet oziroma začel veljati v avgustu leta 2012, pomembno je, da to postavimo v ta čas, in seveda tudi izpolnjevanje zahtev sklepa vlade. Sklep vlade je bil namreč vsebinska podlaga za sprejetje tega poroštvenega zakona, obenem pa je bila tudi vsebinska podlaga za sprejetje oziroma za sklenitev pogodbe o ureditvi razmeri med izvajalci te investicije in samim Tešom. Torej, tam ne bi se uredile vse razmere, vezane na eventualno načevanje poroštva Republike Slovenije, ker za nas seveda kot računsko sodišče nekega izjemnega pomena. Kateri pogoji so zdaj oziroma so bili takrat izpolnjeni po tem zakonu o poroštvu in kaj to posledično pomeni? En izmed pogojev je bilo znižanje vrednosti pod 1,302 milijona evrov, ki izhaja iz noveliranega investicijskega programa 4, ki je javno dostopen. Tega pogoja seveda ne izpolnjujemo, ta pogoj ni izpolnjen. Menimo, da je šlo tu za zavestno zavajanje s strani Teša, posledično HSE-ja, in vlade Republike Slovenije, kljub temu, da bi ta lahko prišla do določenih informacij, ta pa posledično seveda podaja zavajajoče informacije parlamentu, državnemu zboru, ki je sprejel ta zakon o poroštvu. Gre za verigo zavestnih zavajanj pri krajem podatkov. Namreč, že leta 2011 je bilo znano direktorju Teša in posledično HSE-ja, da je ta investicijska vrednost navedena v podlagah za sprejetje tega poroštvenega zakona nerealna in da je že v tistem trenutku višja. To seveda v zelo neugodno luč postavlja tudi vprašanje nadzora nad poslovanjem teh družb. Drug pomemben kriterij oziroma poroštven pogoj pa je maksimalna cena premoga, ki ne bila 2,25 evra na gigajoule. Po sklepu vlade, ki je seveda podlaga za sklenitev takšne pogodbe, naj bi se ta realizirala v letu 2015 in se ni. Že v tistem obdobju pri sklepanju te pogodbe oziroma sprejemanju poroštvenega zakona so bili takšne vrednosti premoga nerealne, više v tistem trenutku, pa tudi projekcije kažejo, da jih bo izjemno težko doseči, morda z nekaterimi popravljalnimi ukrepi in priporočili, ki jih predlaga računsko sodišče, se zgolj morda lahko uspe premogovnik Velenje oziroma družba HSE približati tem vrednostim. Ravno tako rok pridobitve uporabnega dovoljenja, ki naj bi bil 15.2.16, kar je pomemben datum, prelomen datum pri tej investiciji, močno dvomimo v doseganje tega roka. Kajti, poskusno obratovanje je uvedeno v juniju letošnjega leta, za doseganje tega roka pa je predvideno že sedaj predvideno 9-mesečno poskusno obratovanje, vendar glede na primerljive objekte menimo, da bo to zelo težko dosegljivo, saj je takšen nekaj pričakovan čas vsaj leta dni. Ob tem pa obstajajo, vendar že o tem ne moramo preveč javno govoriti, o tem pa obstaja še vrsto tehnoloških in tehničnih neznank, ki lahko pomembno vplivajo na začetek uporabnosti, pridobiti uporabnega dovoljenja kot samega delovanja bloka 6. Naslednji pogoj, donosnost investicije v skladu s sektorsko politiko je praktično ignorirana. Namreč, sektorska politika sprejema, da mora biti 9-odstotna
Stopnjo donosnosti na vrednost investicije. Za objekte, kjer gre za večje ekološke obremenitve, kar nedvomno gre tudi v tej investiciji, sicer pa je splošna stopna 7%. Te stopne ne bodo dosežene, še več niti v samih izračunih za podlage za ta zakon, niti za kasnejše študije ali kasnejše novelacije investicijskih programov, takšne stopne niso bile upoštevane in ne bodo dosežene. Izpusti emisij CO2, do tega se bo, ni podatka, se bo pa v tem trenutku se bo pa mogoče opredeliti po seveda poskusnem obratovanju. Torej, lahko ugotovimo, da gre pri izvedbi te investicije za izjemen odstop od poroštvenih zavez Republike Slovenije, kar seveda Republika Slovenija postavila v neugodno pozicijo, namreč posledično zaradi poslovanja TEŠ lahko pride do unovčitve poroštev, o čemer tudi nekoliko več kasneje. Kaj pa je bilo z vrednostno investicije v blok 6? Torej, katera tveganja so bila obladana, katera niso bila obladana? Žal brez konkretnih numeričnih podatkov, nekaterih logičnih sklepov računskega sodišča, ki jih ne moramo predstaviti. Torej, izpolnitev zahtev poroštvenega zakona glede vrednosti investicije je absolutno ne, o tem smo že govorili. Obenem pa računsko sodišče razkriva, da niso bili upoštevani stroški razgradnje po zaključku dobe obratovanja v investicijsko vrednost. Niso zanemrljivi, v primerljivih objektih namreč znašajo med 3% in 5% celotne investicijske vrednosti, gotovo ne gre za zanemrljiv strošek, obenem bi na tem mestu kar opozoril, da izražamo dvom v tem, da bo tudi premogovnik Velenje lahko zaprl svoje kapacitete ali svoje poslovanje brez dodatnih stroškov zapiranja tega rudnika, tako kot je načrtovano. Tudi naše popravljalne ukrepe oziroma priporočila gredo v to smer. Tudi tu bojo namreč nastali po našem mnenju substančni stroški, zaradi tega, ker se zapiranje rudnikov v Republiki Sloveniji, pa tudi drugje, pravzaprav ne zgodi kot samovžig, temveč so potrebni kar pomembna sredstva, toliko bolj, ker je program eksploatacije premoga v premogovniku Velenje dizajniran tako, da bi se po določenem letu, ki je sicer odmaknjeno v prihodnost, uporabe te kapacitet premoga zmanjšale, ravno zaradi tega, da bi se lahko obenem tudi izvajale dela zapiranja rudnika. Če ne, se bodo pač ta dela morali izvajati bistveno kasneje, torej bodo gotovo nastajali kar pomembni stroški. Takšne izkušnje imamo iz vseh objektov v Republiki Sloveniji. Poseben problem pri tej investiciji pa predstavlja povečanje vrednosti zaradi tako imenovanih ekskalacijskih enačb. Namreč, in to se nam zdi zelo pomembno, da vrednost v osnovni pogodbi za osnovno tehnološko opremo ni bila določena v fiksnem znesku, v času sklepanja pogodbe, pa ta čas ni bil čez noč, cena te investicije oziroma cena nakupa te opreme in ogradnje sploh ni bila določena niti določljiva. Variabilne komponente pri tej pogodbi so namreč bile popolnoma nepredvidljive in zelo obsežne. Tudi morda iz tega razloga je prišlo pri tej pogodbi do dodatnega sklenitva 11 aneksov in še dodatno 19 variacij pogodb, ki pravzaprav po vsebini predstavlja spremembo pogodbe. In je ta cena seveda substančno narasla. V revizijskem poročilu je nekaj več seveda tudi o razlogih, zakaj temu tako. Obenem pa opozarjamo na to, da niso vključeni stroški financiranja, niso popolnoma vključeni vsi stroški financiranja te investicije. Že kot primer ponujemo to, da recimo niso uštete obresti med stroške investicije, temveč kar med tekoče stroške poslovanja TEŠ-a, zgolj iz namena, da se verjetno prikaže investicijo bolj sprejemljivo za slovenske davkoplačevalce. Obenem
opažamo tudi negativen vpliv na finančne kazalnike. Kaj ti? Kot rečeno, niso bili izpolnjeni pogoji iz poroštvenih pogodb. Lahko pride do unovčevanja poroštva, vkolikor ne bo v relativno kratkem času prišlo do redefinicije pogojev z torej z bankami in obenem tudi redefinicije pogojev v skladu s tem zakonom, kaj v praksi pomeni, da bo po popravljalnem ukrepu računskega sodišča morala družba HSE predstaviti pravzaprav neke osnove za spremembo zakona o poroštvu na trenutne realne vrednosti in trenutne realne pogoje, če jih bo seveda državni zbor sprejel. Kakšen pa je, ker to je bil seveda tudi namen te revizije, kakšen pa je zaradi te investicije poslovni zid teh družb in denarni tok skupine, pa bom prosil kolega, da morda nekoliko natančneje razloži tisto, kar seveda pač lahko razloži. Bomo probali to narediti na tehničen način, tako da bomo najmanj vam povzročali težav, sem jaz kar malo umaknil, pa bomo nadaljevali. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Za lažjo predstavitev posledic vpliva te investicije na poslovni zid smo skušali pripraviti eno tako zelo poenostavljeno schemo, ker sami dobro veste, da je rezultat poslovanja razlika med prihodki in odhodki in če začnem kar z donosom in stopnjo donosa, ki je bila predvidena v poroštvenem zakonu oziroma sektorski politiki, lahko ugotovimo, da v vseh dosedanjih NIP-ih, torej vseh tistih NIP-ih, ki so objavljeni tudi na spletni strani TEŠ-a do NIP-a 5, stopnja donosa, kot je bila zahtevana v sektorski politiki, seveda ni bila upoštevana pri samih izračunih. Družba HSE je tekom revidiranega obdobja oziroma do danes te novelacije investicijskega programa nadgradila, uporabila novejše podatke, ki pa seveda pomenijo, da se je poslabšal rezultat, ki je izračunan iz naslova te investicije zaradi realnejših podatkov. Čeprav ne moremo v konkretnih številkah, velja sicer omeniti, da načeloma je stopnja donosa v zadnji verziji novelacije investicijskega programa sicer pozitivna, čeprav ne dosega zahtevane, kljub temu pa je predvideno, da bo investicija v nekaj začetnih letih seveda povzročala izgubo. Kaj to zdaj pomeni? Izguba je predvidena v prvih letih v višini obračunane amortizacije. Sami pa dobro veste, da denarni tok, ki ga podjetje ustvarja, je sestavljen iz dobička in amortizacije. Če dobička ni, izguba pa nastane v višini obračunane amortizacije, pomeni, da ni vira za odplačilo posojil. Torej, ne glede na to, da družba HSE lahko odplača obstoječe obveznosti, kar bomo videli v nadaljevanju sprotno, s tem še ni konec trdega dela pri zagotavljanju finančnih virov, se bo morala tudi v prihodnjih letih, ko bo blok 6 proizvajal električno energijo, zagotavlja dodatne vire, ki ne bodo izvirali iz pridobivanja električne energije iz tega bloka, ampak bo potrebno iskati druge vire z namenom odplačevanja posojil. Ne nazadnje velja omeni, da se odplačilo posojil EIB-ju in EBRD-ju kljub moratoriju prične že konec tega meseca oziroma v naslednjem letu. Če si zdaj pogledamo podatke, ki so v zadnji novelaciji investicijskega programa in zagotavljajo še vedno pozitivno, čeprav ne dovolj visoko stopno donosa, pa kljub temu ocenjujemo, da so določene postavke v tem investicijskem programu še vedno ocenjene bistveno preoptimistično oziroma v določeni meri celo nerealno. Kje so tiste najpomembnejše odstopanja? Če pogledamo najprej stran prihodkov, seveda najpomembnejši prihodki izvirajo iz cene prodane električne energije. V tem delu so napovedi, ki so uporabljene pri ugotavljanju prihodkov oziroma denarnega toka iz tega naslova, ocenjene v zelo visokem razponu, kar pomeni, da so ocene zelo nezanesljive. Dejanske cene, ki jih pa družba HSE danes dosega, so pa bližje pesimistični varianti kot pa realnemu scenariju, kar pomeni, da je ocenjen prihodek iz tega naslova preveč optimističen. Še posebej pa to velja za cene električne energije po letu 2020, ki se začnejo strmo spenjati, kar je po naši oceni precej nerealen scenarij. Drug pomemben vir prihodkov seveda nastaja tako zaradi ohranjanja bloka 5 kot zaradi tega, ker bo blok 6 v povprečju
deloval zgolj z 75-odstotno močjo in bo imel neizkoriščene kapacitete, saj ne nazadnje premoga v premogovniku Velenje ni dovolj, da bi blok 6 posloval celo svoje obdobje z višjo izkoriščenostjo. Ker pa ostajajo torej neizkoriščene kapacitete, jih pa družba HSE lahko prodaja sistemskemu operaterju prenosnega omrežja, to je pri nas Eles, za zagotavljanje sistemskih storitev. Torej za tedaj, ko v elektroenergetskem omrežju pride do nihanja napetosti in za izravnavo napetosti potrebno proizvesti določeno dodatno količino električne energije, lahko te rezervne kapacitete seveda družba HSE prodaja in dobiva prihodke z tega naslova. Vendar je treba upozoriti, da Eles izvajalca sistemskih storitev seveda izbira s pomočjo javnega naročanja, kar pomeni, da niti ni gotovo, da bo družba HSE zagotavljala te storitve Elesu, še manj pa je gotovo, da bo zagotavljala po cenah, ki so predvidene v investicijskem programu. Zato smo ocenili, da tveganje doseganje teh prihodkov v bistvu ni v celoti obvladovano in se lahko zgodi, da tudi v tem delu prihodki ne bodo taki, kot so načrtovani. Še večje tveganje se pojavlja na strani odhodkov, kjer, tako kot je bilo že omenjeno, je poglavitno tveganje povezano z stroškovno ceno premoga, ki je glavni strošek pri delovanju bloka 6 termoelektrarne. Cena iz poroštvenega zakona oziroma sklepa vlade 2,25 gigažula seveda ni dosežena in tudi ne bo dosežena zaradi tega, ker družba Premogovnik Velenje že ob današnjih cenah premoga, ki so nad to določeno ceno, ustvarja precejšnje izgube. In tudi v najnovejših načrtih, ki bodo tudi del popravljalnih ukrepov, ki smo jih zahtevali od družbe, se ocenjuje, da tudi cene, ki so višje od 2,25, pa so upoštevane v zadnjih novelacijah, verjetno ne bodo dosežene. Iz tega naslova tudi zadnja novelacija predstavlja določeno tveganje, kjer menimo, da se bodo stroški z tega naslova še povečali in se bo tista donosnost, ki je ocenjena v zadnji novelaciji, še znižala. Drug pomemben strošek je cena emisijskih kuponov za ogljikov dioksid, ki je ocenjena zdaj na relativno nizki ravni, glede na trenutne tržne razmere. Tega tveganja, da bodo stroški res ohranjeni na tej ravni, seveda družba sama ne more obladovati, ker gre tudi za eksogene dejavnike vplivanja razmer na trgu, na katere HSE lahko vpliva zgolj manjši meri. Vendar pa je treba pri obladovanju teh stroškov seveda povedati tudi to, da če se bodo povečali cene emisijskih kuponov, se bo verjetno dvignila tudi tržna cena elektrike in gre sta ta odhodek in prihodek v korelaciji, zato je to tveganje nekoliko manjše. Sami stroški dela predstavljajo relativno majhen vpliv na poslovni izid družbe TEŠ, ker gre za stroške, ki so strukturno relativno majhni. Ne glede na to pa menimo, da v ukrepih družbe HSE v celi skupini, ki proizvaja elektriko, ne bojo mogli izostati. Družba se bo morala ukvarjati verjetno tako s številom zaposlenih kot z višino plač. Ne nazadnje ste tudi mediji pred dnevi poročali, da so plače v energetiki najvišje poprečne plače v vseh panogah v Republiki Sloveniji, kar pomeni, da bo potrebno razmišljati tudi o tem, da so se zlata doba energetike se nekako končala in bo potrebno tudi v tem delu verjetno nekoliko prihraniti. Glede stroškov amortizacije, veste, da so odvisni od vrednosti investicije, o kateri je bilo že veliko povedanega. V tem delu bo seveda precejšen vpliv neocenjenih stroškov razgradnje bloka 6 in pa tisto, kar je gospod Vesel že omenjal, neuračunanih stroškov zapiranja rudnika premogovnika Velenje. Ne. V tem delu velja seveda upozoriti na to, da poznamo primere, ne vem, rudnika Trbovlje Zagorje in ostalih rudnikov, kjer so ti izdatki kar precejšnji in dolgoletni. Z vidika neobladovanja vseh tveganj, povezanih s prihodki in odhodki, izražamo kar precejšen dvom tudi v doseganje donosa, ki je predviden v zadnji novelaciji investicijskega programa, zato menimo, da bo potrebno po izvedbi ukrepov finančnega poslovnega prestrukturiranja ponovno izračunati, kakšna je realna dosegljivost poslovnega izida cele skupine HSE. Če
skušamo zdaj pogledati, če kakšen bo vpliv na denarni tok, nekaj od tega sem že omenjal. Seveda je ena izmed bistvenih ugotovitev, glede na to, da je zadnja novelacija pripravljena šele v letu 2015, je to, da družba HSE doslej ni razpolagala z verodostojno oceno, koliko bo investicija sploh znašala in posledično ne z oceno, koliko virov bo potrebno za to investicijo zagotoviti. Pri tem treba še posebej omeniti, da pravzaprav pomankanje finančnih virov še najmanj bremeni družbo TEŠ. Ne? Družba TEŠ je izkoristila svoje finančne potenciale in primankljaj virov zaradi povečanja vrednosti investicije v bistvu bremeni skupino HSE kot tako. Kajti dva pomembna vira za financiranje te investicije obstajata. Eno so seveda že znana posojila EIB-ja in EBRD-ja, ki so na obstoječi višini in se zaradi povečanja vrednosti investicije niso spremenili. Posledično pomeni, da mora vse dodatne vire zaradi povečanja vrednosti investicije zagotoviti matična družba HSE, ki pa te vire išče bodi si znotraj skupine, kar je tudi naredila. Veste, da so uporabljali vsa razpoložljiva sredstva drugih hčerinskih družb in svoja sredstva. S tem pa so, tako kot je bilo že omenjeno, zmanjšali investicijski potencial skupine HSE za druge že načrtovane investicije, predvsem v druge obnovljive vire energije. Izvajanje investicij v obnovljive vire energije pa ni pomembno samo zaradi same skupine HSE, temveč predvsem zaradi doseganja ciljev Republike Slovenije pri strukturi virov proizvodne elektrike, ker moramo dosegati tudi določene cilje na področju deleža električne energije iz obnovljivih virov energije. Kakšne so bile še posledice poleg tega, da so uporabili tako imenovane notranje rezerve in zbrali vsa razpoložljiva sredstva znotraj skupine? Družba HSE se je morala tudi dodatno sama zadolžiti pri bankah. Družba HSE, kot veste, je morala prodati del svojega deleža v hidroelektrarnah na spodnji Savi, sicer drugemu energetskemu stebru, kar pa že nakazuje na to, ker je bila uporabljena tudi opcijska pogodba za odkup nazaj, da prvi in drugi steber pravzaprav delujeta usklajeno in zato bi veljalo razmišljati, ali ne bi teh dveh stebrov vseeno združili, če ne obstaja seveda ovire glede konkurenčnosti. Kar pa je še bistveno je pa to, da je družba HSE morala začeti s poslovnim in finančnim prestrukturiranjem skupine HSE po naši oceni sicer relativno pozno, ker ti ukrepi, če bi bila vrednost investicije že znana in posledice vrednosti te investicije že znane prej in ocenjene v investicijskih programih, bi s temi ukrepi morali v bistvu že prej začeti, da bi bile posledice danes že omogočene in bi se lahko vir iz tega naslova oziroma prihranek iz tega naslova uporabil za odplačilo samih posojil. S tem bi jaz zaključil predal besedo predsedniku. Hvala lepa. V revizijskem poročilu smo se nadalje ukvarjali tudi z vprašanjem izvajanja ukrepa AUKN, SODO oziroma SDH-ja glede te investicije. Namreč ni povsem zanemarljivo, da osvetlimo tudi način nadzora nad izvajanjem teh tovrstnih investicij. In ugotavljamo, da tako AUKN kot SOD, kot SDH, pravzaprav tega nadzora vsebinsko niso opravljali. AUKN in SOD sta recimo v letih 2012 in 2013 opustile obveznost, da bi zahtevali poročilo od HSE, na podlagi katerih bi lahko analizirali, ali so zagotovljena zadostna finančna sredstva skupina HSE zaradi investicije v blok 6, oziroma kakšne ukrepe bi lahko skupina izvedla že takrat. SOT je recimo šele januarja 2014 sprejela sklep, s katerimi družbi HSE naložila aktivnosti, ki SOT oziroma SDH omogoča hitrejšo pridobitev ustreznih informacij, ter izvajanje boljšega nadzora nad družbo. Pričemer še vedno ne gre za nobene vsebinske usmeritve ali vsebinske premisleke v zvezi z izvajanjem te investicije. AUKN tako je sicer pripravila strategijo upravljanja kapitalskih naložb Republike Slovenije, vendar ni pripravila analizo in tudi ni finančno vrednotila vseh prednosti in slabosti dveh ločenih energetskih stebrov, ki bo verjetno v prihodnem obdobju ključno odločitev, ki jo bo pač potrebno sprejeti. Bi jo bilo pa veliko lažje, če bi bile te analize in predvsem finančno vrednotenje teh učinkov pravzaprav že narejen. AUKN in SOD nista imela izdelanega nobenega scenarija z ukrepi, ki bi jih izvedli,
v primeru ugotovitve, da investicija v blok 6 povzroči družbi in skupini HSE negativni denarni tok, kar je možen scenarij. AUKN in HSE in SOT od družbe HSE nista zahtevali aktivnosti, kljub temu, da ta še v letih 2012 in 2013 ni spoštovala sklepe vlade in ni zagotovila večje učinkovitosti in preglednosti upravljanja družb v okviru skupine HSE. SDH je šele sklepom januarja 2014 od družbe HSE zahteval predložitev razvojnega načrta skupine HSE, kljub temu, da je bil ta že pred letom 2012 veljavni razvojni načrt popolnoma zastarel. Po našem mnenju je z tega vidika institucionalnega nadzora izvajanja lastniške funkcije v celoti odpovedala funkcija nadzora in usmerjanja, zaradi katerih imamo takšno situacijo v teh družbah. Zato razumna vrednost ali pa prepoznavna vrednost te investicije nikoli ni bila zagotovljena in niso bili izdelani scenariji v primeru negativnih poslovnih izidov negativnega denarnega toka. Posledico na investicijsko sposobnost slovenskega elektroenergetskega sistema smo pa že opozorili. Logično je, da je računsko sodišče iz vseh teh razlogov seveda izdalo mnenje, v katerem ugotavlja, da ti subjekti niso bili učinkoviti, zato smo morali zahtevati nekatere popravljalne ukrepe, za katere predlagam, da si jih nekoliko bolj natančno pogledamo, kaj z njimi pravzaprav želimo in katere odločitve bo treba sprejeti v prihodnje. In sicer v 90-ih dneh zahtevamo nekaj kar konkretnih, obsežnih popravljalnih ukrepov, sicer bo sledila naša presoja o morebitnem pozivu k razrešitvi vodstva holdinga slovenskih elektrarn, ki pa moram priznati, da je v zahtevnem položaju glede investicije v blok 6 in je že opravilo kar nekaj aktivnosti pri racionalizaciji poslovanja. Kaj želimo? Prvič želimo načrt aktivnosti, ki bo nam razložil, kako finančno in poslovno prestrukturirati premogovnik Velenje, zelo pomembno, in sicer z namenom doseganja dogovorene cene premoga, ali pa vsaj približenju temu, pri čemer naj se vključijo vprašanja, ali pa pričakujemo vprašanja povezana tako z načinom transporta, kot usodo recimo nepotrebnega poslovnega premoženja, poseg v neposredne poslovne stroške in tudi naložbe, ki jih ima premogovnik Velenje, z roki odgovornimi osebami in scenariji. Obenem zahtevamo tudi finančno in poslovno prestrukturiran TEŠ. In sicer z namenom doseganja dogovorene lastne cene električne energije, rešitev vprašanj, kar se tiče bloka 4, bloka 5 in poseg v strošek, predvsem v stroške dela v tej družbi. To pričakujemo s tem popravljalnim ukrepom, obenem pa bo potrebno urediti razmerja v skladu z zakonom o poroštvu za TEŠ in tudi pogodbo sklenjeno na podlagi tega zakona. Tu seveda HSE ne more poseči v zakonsko materijo, temveč pričakujemo od njih, da predstavi nove vsebinske podlage za sprejetje novega predpisa in novelacijo te pogodbe, ki bo vse parametre spravila na neke realne vrednosti, v kolikor jih bodo seveda tako vlada kot državni zbor želeli potrditi. Obenem pa, in pri tem bomo strajali, zahtevamo opredelitev odškodninske odgovornosti organov upravljanja nadzora, tako HSE kot TEŠ. Namreč računsko sodišče ne more poseči z tožbami, ki bi ugotavljali odškodninsko odgovornost. Menimo namreč, da je v kar nekaj primerih do tega prišlo, zato želimo, da se za nazaj pregleda odgovornost organov upravljanja in nadzora, tako HSE kot TEŠ-a. Če je to potrebno v tem trenutku, pa naj to opravi tudi nadzorni svet HSE-ja in TEŠ-a. Nadaljne. Zahtevamo optimizacijo in racionalizacijo ali pa predlagamo nekatere ukrepe povezane z optimizacijo in racionalizacijo poslovanja skupine HSE. Pri čemer
priporočamo razmislek o oblikovanju tako imenovanega pogodbenega koncerna, kot ga omogoča zakon o gospodarskih družbah. Takšnega poznamo tudi pri recimo poslovanju oziroma upravljanju slovenskih železnic. Enostavno je potreben lažji poseg v delo in nadzor nad hčerinskimi družbami, sicer bo operativno izjemno težko voditi takšno poslovno skupino. Obenem zahtevamo tudi, da se razmisli in se opredeli do tako imenovanih sinergijskih učinkov nekaterih funkcij v tej skupini HSE. Namreč obstajajo študije in premisleki o tem, da so rezerve v skupini HSE glede optimiziranega poslovanja in združevanja teh funkcij tudi na podlagi tega, kar obsežne, vendar še niso realizirane. Del tega bo računsko sodišče zdaj nemudoma preverjalo tudi v premogovniku Velenje. Tukaj gre za združevanje kar velik funkcij, v priporočilih imate tudi navedene in si jih lahko preberete. Potrebno bo preučiti izvedbo zapiranja premogovnika v breme rednih prihodkov premogovnika Velenje, v to namreč dvomimo v to predpostavko in jo bomo tudi mi preverjali. Obenem pa bo, kot je bilo že omenjeno, potrebno preučiti možnosti združitve obeh energetskih stebrov. Obenem pa tudi preučitev možnosti združevanja družb v okviru samega HSE-ja, torej TEŠ in premogovnika Velenje. Tudi ta premislek bi moral biti narejen. Glede možnosti združitve obeh energetskih stebrov, že sedaj obstajajo de facto sinergije in na nek način eventuelno sklejeno ravnanje. Gre za seveda identično lastništvo. Povečal bi se eventuelni investicijski potencial, ki je nedvomno potreben v obnovljive vire energije. Pred tem pa je potrebno rešiti, in to mora rešiti Republika Slovenija, nekatere konkurenčno pravna vprašanja v eventuelni povezavi z združitvijo obeh energetskih stebrov, zlasti zaradi investicij, ki sledijo v prihodnje v Sloveniji. Vendar, preden se ne reši optimizacija in racionalizacija poslovanja skupine HSE, za katere mislimo, da glede na podatke, ki smo jih dobili, obstajajo te rezerve, ni utemeljeno govoriti in pozivati k rešitvi problema TEŠ 6 skozi tako imenovan mehanizem CRM, torej mehanizem za podporo proizvodni kapaciteta, dokler si Slovenija ne odgovori na ta vprašanja racionalizacije poslovanja v slovenskem elektroenergetskem sistemu. Zaradi mene tudi skozi vprašanje, ki ga vsi poskušajo marginalizirati, skozi stroške dela, skozi ugodnosti, skozi nekatere druge parametre, o katerih pa se bomo seveda ukvarjali v prihodnje. Če te popravljalne ukrepe pričakujemo v 90 dneh, ocenili bomo kar najhitreje, mislimo, da bo po teh predlaganih popravljalnih ukrepih in verjamem nekaterih tudi že izvedenih, tudi vlada imela bistveno več informacij o usodi te investicije, kakor tudi o nekaterih ključnih kolakih na področju slovenskega elektroenergetskega sistema. In mislimo, da bomo s tem svoj namen dosegli. Če se vsi popravljalni ukrepi ne bodo izvedli, seveda jasno, kaj sledi, slej ko prej pa se bodo zaradi seveda denarnega toka in poslovanja teh družb na nek način morali izvesti sami po sebi. Nekatere ključne odločitve pa bo vlada vendarle morala sprejeti. Če povzamem, kakšno je torej stališče računskega sodišča do izvedbe te investicije in predvsem posledice investicije? Kljub temu, da morda to ni zapisano v celoti v revizijskem poročilu, nam je to seveda nek pomemben sklep, ki nas bo vodil pri nadaljnih korakih računskega sodišča glede revizij v tej smeri. Menimo, da je bila sama investicija slabo načrtovana. Sicer v trenutku, ko je bila načrtovana in ko se odločilo o tem, da se v to investicijo gre, potrebna, morda ne v takšnem obsegu, oziroma premalo premišljeno v kakšnem obsegu.
da je pri osnovnih parametrih, predvsem pri stanju na poločju cen električne energije, zalog premoga, energijske vrednosti premoga in v nekaterih drugih parametrih niso bili narejeni dovolj veliki premisleki, da pa pri izvedbi same investicije je pa popolnoma odpovedal nadzor že v okviru skupine, že v okviru samega podjetja TEŠ, kar je bil ključen trenutek pred sklenitvijo ključne pogodbe. Od takrat naprej pa je praktično bilo zelo težko voditi operativni nadzor nad to investicijo, obenem pa vsi tisti, ki so lastniško upravljali, tako HSE kot TES, so to preprosto prepustili TEŠu, v sedanji fazi pa HSE-ju, brez da bi se aktivno vpletali v sam nadzor na to investicijo, predvsem pa, kar nas skrbi, tudi v scenarije po uvedbi te investicije. Posledica tega je, da se je investicija precej podražila, da je morda investicija problematična tudi z vidika samega obratovanja, kajti v revizijskem poročilu izpostavljamo, da bo obratovala v svoji dobi obratovanja zgolj na 75% kapacitet, kar je seveda pomemben podatek za tako veliko investicijo, da obstaja veliko nerešenih vprašanj v povezavi z dobavo energentov, z dobo delovanja, s priključitveno močjo, z vprašanjem distribucijskega sistema, da obstaja veliko tehnoloških vprašanj, ki jih je pač še bo potrebno odgovoriti. Zato računsko sodišče meni, da lahko najbolj pripomore k temu, če revidira premogovnik Velenje in seveda posledično ceni popravljalne ukrepe, ki jih mora predstaviti družba HSE in nekatere tudi slovenski državni holding. V tem, bom rekel, enem takšnem splošnem zaključku tudi zaključujemo predstavitev. Še enkrat podarjam, žal ne moremo z številkami, ker računsko sodišče vendarle tukaj zaradi številk, pa jih tokrat, bom rekel, sem se prav samo omejeval, da nisem povedal kakšne številke, ker so me jih označili kot poslovno skrivnost, zopet podarjam, kljub temu, da so vsaj nekatere javnosti že znane. Zanimivo bi bilo pa tudi seveda predvsem tiste, ki javnosti pa niso znane, pa so pomembne. Predlagam, da si morda spopademo še s kakšnimi od vaših vprašanj, spopademo bolj v tem smislu, da bom potreboval morda kakšno sekundo več, da vidim, kaj pravzaprav lahko povemo. V taki poziciji še nisem bil. Glede na situacijo, v kateri smo in našo investicijsko sposobnost in glede na pomembnost popravljalnih ukrepov, v kateri smo trdo prepričani, da jih je potrebno izvesti, bo jasno sledil poziv k razrešitvi vodstva HSE-ja, vkolikor popravljalni ukrepi v tem pomembnem delu ne bi bili. Drugega orožja, če smem tako reči, računsko sodišče takoli tako nima. Iskreno pa upam, da tega ne more priti, ker sicer bi bile vse te ostale odločitve HSE-ja, SDH-ja popolnoma neracionalne, če ne bi pripravili teh popravljalnih ukrepov. Tudi, če jih ne pripravijo v teh 90 dneh ali pa se spravijo v takšen položaj, bo sama narava dejavnosti in situacije, v kateri so vse te družbe praktično prisilile, da se to naredi. Našo dodano vrednost vidimo v tem, da bomo praktično prisilili vse akterje, da v 90 dneh pripravijo scenarije, ki bi pa morali biti po našem mnenju že pripravljeni. Ne? To je pa poanta zgodbe. Na vaše klasično vprašanje o kaznivih ravnanjih vam ponujem klasičen odgovor. Seveda računsko sodišče sodeluje s policijo in tožilstvom. Omenil sem, da smo predali to dokumentacijo, v katerih mislimo, da bi lahko šlo za nekatere takšne ravnanja. Bolj pa smo se, moram reči, fokusirali na vprašanje odškodninske odgovornosti, kjer jo sami ne moremo izvesti. Tu pa mislimo, da obstaja niz argumentov, ki jih podajamo v revizijskem poročilu za takšno morebitno odškodninsko odgovornost. Zato tudi posebej izpostavljamo ta popravljalni ukrep, od katerega tudi pričakujemo to.
Profetova planeta ve. Lahko poimensko naštejete enostavno ljudi, ki so odgovorni za to situacijo glede Teša, ki jo imamo danes? Da vam bo lažje, vam bomo dali prosojnico, ki jo je predstavilo Ministrstvo za infrastrukturo in prostor pri zadnji razpravi pri zadnji razpravi v Državnem zboru, kjer so pač preprosto navedli, da so bile vse odgovorne osebe v času prvič sprejemanja te pogodbe in vodenja investicije. Ta spisek je relativno dolg. Pri odškodninski odgovornosti pa smo imeli predvsem v mislih pregled ključnih in odgovornih oseb v družbah HSE in TEŠ. In seveda nadzornike teh družb. Ja. Boste pa to dobil. Poziv k razrešitvi vodstva HSE ste rekli, da sledi, če ne bodo upoštevani vaši ukrepi. Zdaj, ta poziv preteklosti že velikokrat ni bil upoštevan. Kaj, če ne bo? Poglejte, prvič ni bil tako velikokrat neupoštevan, dobro, o teh pravičnih številih se lahko pregovarjamo, drugič pa ne bi se želel pogovarjati o argumentu moči, ker tako ali tako smo relativno šibki na tej, bom rekel, izvršilni moči ugotovitev računskega sodišča, ampak je situacija, poslovni zidi teh družb in tega energetskega stebra praktično prisilila v te popravljalne ukrepe. Jaz mislim, da bomo participirali samo na tem, da bo narejen bistveno prej, kot bi sicer bili. Pa, obenem pa bi to rekel, da imam občutek, da je vodstvo HSE-ja jasno z njimi seznanjeno in imam občutek, da tudi se zaveda, da je to potrebno narediti, morda pa nekoliko rabi spodbuden tudi legitimacijo z vidika, a veste, zahtev računskega sodišča, da se to vendarle že izvede. Še eno vprašanje, kde ste omenili policijo oziroma organe pregona in ste omenili tudi, da na njihov predlog ste šli v preiskavo. Po pogovoru z njimi smo ocenili, da lahko največ prispevamo k razjasnitvi celotne situacije, vkoliko pravimo to vrstno revizijo. Iz nekaj praktičnih razlogov, ki jih pa zaradi seveda informacij, ki jih seveda ne moramo podajati, ne morem povedati. Je pa res za danes precej ne morem povedati. Povedati. Sankcijami, če ta pogodba ni izpolnjena. Koliko problem je pač najvišja možna sankcija, mislim, da do 100 000 evrov za kršitev, kar je pač seveda dobiš v primerjavi z obsegom te kršitev. Ne? Ste v reviziji se vodili tudi tega vprašanja. Ja. Torej, zakon o računskem sodišču je žal tukaj precej eksplicitan, ne? Ker moramo vedeti, da je odnos revizora, da revideranca takšen, da moče revizor more varovati poslovne in ostale skrivnosti, ki jih nam opredeli revideranc. Takšna roditev seveda je bila mišljena na ta način, da verjetno bolj za zaupne podatke, in bom rekel tiste ključne poslovne skrivnosti, ki pa bi lahko spravile ta podjetja v takšen položaj. Zdaj, če Zdaj ne morete povedati, koliko je končna vrednost investicije. Ja, kar je paradoks. Ja. Če vas v bistvu vprašam, če poznaš 1,43 milijarde evrov, boste odgovorili kaj? Da vam je to številko že povedal generalni direktor HSE-ja v enem od medijskih ekspozejev v prejšnjem tednu. Ta številka je seveda dvomljiva z vidika teh elementov, ki smo jih povedali. Najmanj z vidika teh elementov. Da mogoče dokončam to diskusijo v zvezi z poslovno skrivnostjo. Morali bomo reagirati na nek način, kajti čeprav mislim, da tukaj, da bo to prakso potrebno ustaviti morda tudi nekoliko drugače. Nimamo inštrumentarije, da bi to naredili, potrebno se je pa zavedati, da bo razprava opravljena v Državnem zboru, kajti Državni zbor pa je prejemnik celovite informacije, torej bom rekel, je privilegirana javnost v Republiki Sloveniji, ne? In bo verjetno njihov poziv takšen, da bo prek organov
da bo pač kaskadno se potem prišlo vendar do odločitev umiku te poslovne skrivnosti. Jaz pričakujem eno razumno reakcijo vodstva HSE, da se bo to umaknilo v zelo kratkem času. Res pa je, da sem pričakoval takšno, ali pa smo pričakovali takšno razumno reakcijo tudi z vidika DUTB-ja, pa do tega umika ni prišlo tako hiter. Ne? Pa vendarle je prišlo. Ne? Drugo vprašanje v zvezi s pogodbo. Drugo vprašanje v zvezi s pogodbo me spravilo v neugoden položaj, kajti celotna pogodba je označena kot poslovna skrivnost in tudi razmere pri tem. Lahko pa rečem samo to, da je takšen način sklepanja pogodb in takšen, predvsem takšen način sprejemanja predpisa, poroštvenega predpisa, eksotičen tudi za Slovenijo. Da takšne poroštvene zaveze in pogoji, ki v bistvu de facto že niso bili izpolnjeni, vsaj nekateri že v času sprejemanja te poroštvene pogodbe, metanje pesek v oči. Je v bistvu izsiljevanje državnega zbora, ki praktično ni imel več druge možnosti in izhodišča. Posledično je pa seveda tudi pogodba takšna, da je dvomljivo operativna, če smem tako reči. Ne? Zaradi tega je naš popravljalni ukrep naperen v to, da se v bistvu prenovi ta to pogodbeno razmerje in tudi, predlaga vsaj sprememba poroštvenega zakona v, bom rekel, resne okvire. Ali pa vsaj aktualne okvire. No. Pravi, to ni praksa, recimo, treba pa sprejena. Ne, to... Imeli so ambicijo pravzaprav zapisati razmerja, ne? Zapisati, ali pa bom rekel, narediti nek presek trenutnega stanja, ne? Pri katerem je pa po našem mnenju prišlo do nekaterih zavajanj, ki so bila ključna. A lahko še jaz vprašam? Sve. Ker se ravno hočem odgovor na dole poroštveno vprašanje. Vi ste omenili, da se v bistvu že naslednji mesec bo treba odplačiti posojila, pa naslednje leto zahtevate tudi spremembo tega zakona o poroštvu, torej je to poroštvo v bistvu že tako rekoč na plečih proračuna. Ali se je že sprožilo? Ne, ni. Ministrstvo za finance je po naših informacijah, ki dobimo seveda tudi z kakšne druge revizije, precej aktivno v rešitvi te situacije. Zaenkrat družba HSE še uspe obladovati tako imenovano neunovčevanje te poroštvene izjave Republike Slovenije. Je pa vprašanje, če ne bo prišlo do redefiniranja poslovnih odnosov z poslovnimi bankami, pa tega ne bo več mogoče storiti. O teh scenarijih ne moram, o teh scenarijih pa govorim, ja, ne moram povedati, o teh scenarijih pa govorimo, pa sicer poročamo, ja. Kronologije dogajanja ste našli, ste prišli do kakšnih imen iz političnega aspekta, ki bi bili pač upravičeni, da se jih izpostavi oziroma pozovi na politično odgovornost, kako ste tudi včasih. Ja, dobro, jaz se ne spomnim in niti ne znam dobro definirati, kaj je politična odgovornost. No. Kot revizor je to nekoliko teže eksaktno povedati. No. Moram reči, da imam s tem nekoliko težav. Zdaj, če komu to pomaga, izpostavljanje je ministrstvo že samo, mislim, da v preteklem letu v obravnavi v državnem zboru v 21.1.2014, to lahko dobite, podalo praktično celoten seznam vseh odgovornih oseb, tudi z vidika politike. Ne. Problem nastaja v dveh točkah, če smem biti mogoče malo pavšalizirati. Prvič, v trenutku pred sklenitvijo pogodbe za glavno tehnološko opremo. To je bil pomemben trenutek, ki je bil praktično nenadzorovan, do katerega politika, zato da ne bi preveč krivde vendarle bremenil odgovorne na položajih v tistem trenutku, do katere politika ni prišla ali pa ni želela priti. Jaz tega scenarija ne morem razdelati, teh okoliščinih se ne da rekonstruirati, dejstvo je pa do te informacije in način sklepanja te pogodbe, niti politika, niti organi, ki so upravljali to državno premoženje do konca leta, oziroma do leta 2020 je bila to direktno vlada, tega ni prišla. Zakaj je vlada to spustila iz rok, vam ne znam odgovoriti. To bi veljalo vprašati seveda takratnega ministra oziroma takratnega predsednika vlade.
Drug pomembni trenutek je pa trenutek, v katerem je državni zbor in vlada na podlagi zavajajočih informacij se strani Teša in HSE-ja potrdila poroštvene izjave skozi zakon. Takrat pa bi politika morala reagirati, takrat pa politika vendarle imela vzvode, vendar je, smo bili praktično potisneni v kot, je bila politika potisnena v kot, je morala praktično samo potrditi scenarij, ki je bil najslabši, kajti točka preloma v tem, da je bi veljalo, če bi sploh veljalo ustav, to investicijo je bila namreč že zdavno mimo. In so bili stroški bistveno višji, ti pa so bili izračunani, ne? Kolikor pa bi bili stroški, koliko pa so bili ostali investicijski stroški in seveda pozitivni efekti te investicije, ki pa vendarle moramo vedeti, zato smo začeli s to prezentacijo, da je to en pomembnejših elektroenergetskih objektov v Sloveniji, ne? O katerem pa računsko sodišče ne dvomi sicer v utemeljenost zagotavljanja električne energije tudi z tega vira, da smo si na jasnem, ne? Ker to drugače bi izpostavili popolnoma drugačno dilemo, ali je zagotavljanje z tega vira sploh potrebno. Ne? Ampak glede na dejstvo, da imamo premogovnik Velenje, ne? In glede na to dejstvo, da tam že imamo takšen objekt in glede na to dejstvo, da nimamo informacije oziroma odločitve v zvezi z nekom dva, ne? Ni bilo vprašanje zdaj, a je ta investicija v kakšnem obsegu pa sicer potrebna. To je pa... No, vrednost investicije smo se mogli opredeliti najprej seveda, kaj vse spada pod investicijo. Ne? Mislim, da v tem delu tudi ni bilo to vse prezentno. Ne? Govorimo o stroške obresti, o vse tiste elemente, ki smo jih našteli. V tem delu gotovo. Mislimo, da če smem jaz kar malo parafrazirati vaše vprašanje, tako da bo meni zanimivo odgovoriti, je... kaj je pravzaprav dodana vrednost tega našega revizijskega poročila? Poleg zahtev za popravljanje ukrepe, v katerem sploh ne dvomim, da ne bi bili dodana vrednost in priporočila. Je v bistvu razjasnitev celotnega stanja in vseh scenarijev, ki v tem trenutku obstajajo. Ne? In naše predelitve do teh scenarijev. Ne? V tem, mislim, po tem revizijskem poročilu ni mogoče reči, da obstaja še nekaj relevantnega, kar nekdo ne bi poznal, oziroma ni mogoče reči, da ima nekdo nekaj nekje spravljeno, ker to bi bilo pa seveda popolnoma neresno. Ne? Skratka, je naše revizijsko poročilo je nedvomna podlaga za kogarkoli bo kadarkoli vodo družbo HSE ali hčerinske družbe in vlado Republike Slovenije pri nekaterih ključnih odločitvah, ki so ki jih je pa potrebno sprejeti. Ja. Drugače pa seveda v revizijskem poročilu govorimo o zalogah premoga, o vseh teh pomembnih ocenah elektrike, o izpostavljenosti določenim tveganjem, ki smo jih navedli, o zmožnosti racionalizacije poslovanja znotraj skupine HSE, o finančnem vrednotenju teh racionalizacij in tako naprej. Mislim, da smo se kar podrobno lotili, ne mislim, sem prepričan, smo se zelo podrobno lotili tega preučevanja. Tudi našo vlogo vidimo v tem. No? A še eno vprašanje? Ja, eno vprašanje. Pa je zaključeno. Kaj, če ne bo po tem poročilu, konec konca, se nič drugega zgodilo, ko ne vem, zamenjalo vodstvo HSE? Boste zadovoljni z... No, jaz mislim, najprej moram reči, da menjava kateregakoli vodstva ne povzroča nobenega zadovoljstva računskemu sodišču. Ne? Ker te to samo po sebi je precej nepomembna zadeva. Računsko sodišče bo zadovoljno, če bojo popravljalni ukrepi izvedeni, tako kot si jih predstavljamo, še bolj pa bomo zadovoljni, če bo na podlagi teh popravljalnih ukrepov čez leto ali dve moč videti pozitivne učinke tega in bo vlada lahko sprejela nekatere ključne odločitve, ki jih vidimo. Vsaj, no, recimo, če navržem samo eno, ne, vsaj resno preučitev možnosti združitve obeh energetskih stebrov. To informacijo namreč zelo pogrešamo. Ta bo namreč precej odgovorila na investicijsko sposobnost Slovenije v prihodnje. Ne. Vse to pa bo kvečem lahko podlaga o razmisleku o tako imenovanem mehanizmu CRM-ja.
Brez tega pa mislim, da to ne je odgovorno, da gremo to. Na ta način recimo, da bomo potem zadovoljni. Dobro, seveda bomo zadovoljni tudi v tem, če bojo konvergirali naše ocene odškodninske odgovornosti posameznih organov ali pa poslovodnih oseb, ne, skupaj za presojo HSE in TEŠ-a, pa še nekaj drugih malih zadovoljstv bo verjetno mogoče poiskati. Hvala lepa predsedniku in sodelavcem Računskega sodišča. Vam bo tudi hvala lepa za pozornost in za poročanje. Če bo pa še kakšno vprašanje, pa se slišimo. Naslednje, hvala lepa.